progo že dobro poznamo in tudi vzdušje je super videti vse športnike, da smo skupaj in nastopamo na različnih prizoriščih in meni je fajn. Ful je šlo hitar skozi, mislim, da kar en tur mejhan je bil, ki se v bistvu je bilo kar nekaj nanizanih tekem v tako kratkem času, ampak vseeno nisem pričakovala, da sem tako dobri formi. Žal se ni išlo, bila je blizu Urška, bila zelo blizu Ana, mlada, ampak se je borila z Borko, ki je že tudi premagala našo Kajo Kajzer, ki je v tej kategoriji najboljša, tak da... To so bila moje sanje še enkrat. Najvišji cilj v mojem življenju trenutno, največ, kaj lahko v svojem športu dosežem, je bilo to, kaj sem zdaj dosegla. Zdaj pa še samo višji cilji, boljši rezultati, več izkušenj, samo naprej.